Kot vsak večer vas torej povabim, da to sveto mašo začnemo s klicem, s povabilom kralja, ki prihaja. Marija rodila tvojega sina. Naj to veliko skrivnost učlovečenja slavimo v živi veri in v resnični pobožnosti. To prosimo po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem sinu, ki s teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Amen. Sluhnemo Božji besedi.
verilo iz knjige sodnikov. Tiste dni je živel neki mož iz Saraje, iz Danovega rodu. Ime mu je bilo Manue. Njegova žena je bila nerodovitna in ni rodila. Gospodov angel pa se je prikazal ženi in ji rekel, glej, nerodovitna si in nisi rodila, pa boš spočela in rodila sina. Zdaj pa se le varuj, ne pij ne vina, ne opojne pijače in ne jej nič nečistega, kaj ti glej, spočela boš in rodila sina, na njegovo glavo naj ne pride britev, kaj ti deček naj bo Božji nazirejec od materinega telesa, on bo začel reševati Izraela iz rok Filistejcev. Žena je šla in povedala svojemu možu, Božji mož je prišel k meni, bil je videti, kakor Božji angel silno častitljiv, nisem ga vprašala, odkot je, tudi svojega imena mi ni razodel, rekel pa mi je, glej, spočela boš in rodila sina. Zdaj pa ne pi ne vina, ne opojne pijače in ne jej nič nečistega, kaj ti deček naj bo Božji nazirejec od materinega telesa do dneva svoje smrti. Žena je rodila sina in mu dala ime Samson. Deček je rastel in Gospod ga je blagoslovil. Gospodov duh pa ga je začel spodbujati. Božja beseda. Bogu hvala. Moja usta so polna Božje hvale. Moja usta so polna Božje hvale. Bodi mi zavetna skala, utrjen grad, da me rešiš. Ti si moja skala in moj grad, moj Bog, iztrgaj me iz roke krivičnika, iz pesti hudobneža in zatiralca. Moja usta so polna Božje hvale. Ti si moje upanje, moj Bog, moje zaupanje, Gospod, od moje mladosti. Nate sem se opiral od rojstva, od naročja moje matere si bil moj varuh. Moja usta so polna Božje hvale. Opeval bom Tvojo moč, Gospod, slavil bom Tvojo pravičnost. Učil si me od moje mladosti in doslej oznanjam Tvoja čuda. Moja usta so polna Božje hvale. Aleluja, aleluja. Korenina Jesejeva, ki si v znamenje ljudstvom, pridi in nas reši, nikar več ne odlašaj. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospod z vami. In s tvojim duhom. Iz svetega evangelija po Luku. Slava tebi, Gospod. V dnevih Heroda, kralja Judeje, je bil duhovnik Zaharija po imenu iz Abijeve vrste in njegova žena je bila izmed Aronovih hčera in se je imenovala Elizabeta. Oba sta bila pravična pred Bogom in sta živela po vseh Gospodovih zapovedih in zakonih brez graha. Otrok nista imela, ker je bila Elizabeta nerodovitna in sta bila oba že priletna. Ko je po redu svoje vrste opravljal duhovniško službo pred Bogom, ga je po običaju med duhovniki zadel žreb, da je stopil v Gospodove svetišče zažigat kadilo, vsa množica ljudstva pa je ob uri kajanja zunaj morila. Prikaže pa se mu Gospodov angel, stoječ na desni kadilnega oltarja. Ko ga Zaharija zagleda, se prestraši in groza ga obide. Angel pa mu reče, ne boj se, Zaharija, uslišana je tvoja prošnja. Tvoja žena Elizabeta ti bo rodila sina in daj mu ime Janez. V radost in veselje ti bo
in mnogi se bodo radovali njegovega rojstva. Zakaj velik bo pred Gospodom? Vina in opojne pijače ne bo pil in svetim duhom bo napolnjen že v materinem telesu. Mnogo Izraelovih sinov bo spreobrnil Gospodu in jih Bogu. In on sam pojde pred njim z Elijevim duhom in njegovo močjo, da obrne srca očetov k otrokom in nevernike k modrosti pravičnih, da pripravi Gospodu popolno ljudstvo. Zaharija je rekel angelu, po čem bom to spoznal? Jaz sem namreč star in moja žena je zelo v letih. Angel mu je odgovoril, jaz sem Gabriel, ki stojim pred Bogom. Poslan sem, da govorim s teboj in ti sporočim to blagovest. In glej, onemel boš in ne boš mogel spregovoriti do dneva, ko se bo to zgodilo. Zato, ker nisi veroval mojim besedam, ki se bodo spomnile v svojem času. Ljudstvo je čakalo Zaharija in se čudilo, da se tako dolgo mudi v svetišču. Ko pa je prišel ven, jim ni mogel govoriti in spoznali so, da je v svetišču videl prikazan. Dajal jim je znamenja in ostal nemi. Ko pa so se dopolnili dnevi njegove službe, je šel na svoj dom. Po teh dneh je njegova žena Elizabeta spočela in prikrivala se je 5 mesecev ter govorila, tako mi je storil Gospod v dneh, ko se je ozrl, da mi oduzame sramoto pri ljudeh. To je Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. V današnji Božji besedi smo lahko slišali na nek način odmevanje tega, kar je središčno za vero Izraelcev, tega, kar je središčno za vero tudi nas. V prvem berilu smo namreč slišali pripoved iz knjige Sodnikov o tem, kako se zgodi materi sodnika Samsona. Mati, ki, kot pravi berilo, ki je bila nerodovitna, ki ni mogla roditi, po vseh človeških merilih nemogoče, da bi zanosila, nemogoče, da bi imela sina. In vendar, Bog vstopi, Bog naredi spremembo tam, kjer se za ljudi to zdi nemogoče. In ne samo, da Bog tej materi pobudi možnost, da ima sina, ta sin bo imel celo posebno poslanstvo. Izraelci v času sodnikov še nimajo kralja, tudi še nekako svojih meja obljubljene dežele nekako niso znali, niso zmogli varovati. In vsake toliko, ko Izraelce stiskajo, napadajo njihovi sosedje, Bog pobudi nekoga s posebno karizmo, ki pritegne ljudi, ki jih lahko vodi, ki ima pogum in s pomočjo katerega potem Izraelci vedno premagajo tudi to oviro, premagajo te svoje nasprotnike. Tako je tudi Samson. In ta zgodba o Samsonovem rojstvu, oziroma še prej o Samsonovem spočetju, je pravzaprav nekaj, kar ljudje na nek način srkajo, pijejo z materinim mlekom. To zgodbo o Bogu, ki dela čudeže, ki izpolni svojo obljubo, tudi takrat, ko se ljudem to zdi nemogoče. Evangelist Luka piše svoj evangelij kristjanom, ki nimajo tega ozadja. Kristjanom, ki prihajajo iz poganstva. Kristjanom, ki jim je treba, če hočete, vse na novo razložiti. Zato si evangelist vzame čas in predno pove o Jezusovem rojstvu, skuša nakazati, skuša svoje bralce opozoriti, jih naučiti na to zgodbo, da bodo lahko pravilno razumeli, da se bodo lahko pravilno razlagali tudi dogodek Jezusovega rojstva. Zato nam pravzaprav na zelo podoben način, kot smo slišali v prvem berilu, še enkrat pove
zastavi stvari na enak način. Elizabeta, nerodovitna in stara. V človeških očeh žena, ki ne bo nikoli mati. Ampak ne tudi v Božjih očeh. Bog, ki je obljubil, da bo varoval svoje ljudstvo, Bog, ki je obljubil, da bo poslal odrešenika, da bo poslal kralja, vstopi v to človeško gledano, zapleteno in zavezano in izgubljeno človeško zgodovino na posebej čudovit način. Uresniči svojo obljubo tam, kjer se za ljudi to zdi nemogoče. Da bi lahko tudi mi ponotranjili, se zopet spomnili, vzeli ta način razlaganja, to razlago tudi zase, da bi lahko v tem preostanku adventnega časa v resnici okušali tega Boga, ki je presenetljiv, tega Boga, ki preseneča, Boga, ki se ne ravna po človeških načrtih in pričakovanjih, ampak tudi Boga, ki vedno izpolni svojo obljubo. Se iskreno trudimo, da bomo s čistimi srci vhajali rojstvo našega odrešenika, ki s teboj živi in kraljuje vekomaj. Amen.